Lepo pozdravljeni, ekipa Tehnoparka Celje in pa vsi, ki spremljate ekipo Tehnoparka. Zelo sem bila vesela, v bistvu sem bila zelo počaščena, da ste me povabili na kratek intervju. In predvsem mi je zelo všeč, da se zavedate pomena ozaveščanja žensk v tehničnih poklicih. Zato se zelo veselim našega intervjuja in upam, da bo tole sporočilo doseglo čim več punc, ki se še odločajo o svoji karierni poti. Kratka predstavitev moje izobrazbe in moje karierne poti. V bistvu sem po končanju osnovni šoli, sem šla na gimnazijo v Slovenj Gradcu, kjer sem uspešno zaključila svoje srednje šolska leta. Nato pa sem razmišljala, kam bi šla naprej. V bistvu včasih ni bilo takega pomena, da bi v srednji šoli že dajali pomen o izboru karierne poti. In ker me je veselila v bistvu na eni strani umetnost, na drugi strani pa tehnika, sem se odločila, da grem na študirati tekstilno inženirstvo v Mariboru. Tam pa je bil že kar prvo leto šok, ker je bilo toliko tehničnih predmetov. Vse predavanje smo imeli skupaj z strojniki in je bil prvi letnik kar šokanten, ampak po tisti prvem rukarju, no, je pol kar šlo lepo naprej in me je v bistvu začelo vse skupaj veseliti. V drugem letniku je bilo dosti kemije, potem pa sem bila na razpotju, kam grem naprej. A grem bolj umetniško smer, torej oblikovanje, ali pa grem bolj na to tehnično smer. In sem v bistvu izbrala tehnično smer, bolj laboratorijsko delo, testiranje odpadnih vod, testiranje materialov. To svojo umetniško, bom rekla, ne vem, strast, sem pa izkazovala v laboratoriju. Potem sem takoj po študiju, v bistvu že med študijem, že zadnji letnik, sem začela delati v laboratoriju na fakulteti za strojništvo, kjer sem ostala potem kar eno leto v tistem laboratoriju. In sem potem nadaljevala pri isti profesorci na njeni privat firmi. Tam sem bila potem nadaljnjih skor 10 let, se mi zdi 9-10 let. Vmes sem naredila dve punčki in naredila doktorat. In delala na kar nekaj evropskih projektih. Ukvarjala sem se pa z nanomateriali, z sintezo in pa s karakterizacijo. Po moji drugi porodniški sem se pa odločila, da je čas, da naredim spremembo in sem šla v plastiko skaza, kjer sem še zdaj. Kdaj sem se prvič zavedla, da želim postati inženirka? V bistvu ne vem, po mojem sem to že od malega čutila. Od malega sem že bila več v naravi, kot pa v hiši. Več sem bila v naravi, kot za knjigami in sem v bistvu ves čas nekaj brklala, ali sem nekaj sestavljala, Lego kocke so bile že takrat, ko sem bila še zelo mehna, moja najljubša igračka. Najbolj me je pa navdušilo po mojem v tistih časih, ko sem začela dosti delati v laboratoriju, ker so nam na fakulteti dosti lepo predstavili, kak je pomen tega laboratorijskega dela. Torej, mi smo v laboratoriju nekaj razvijali, oni so nam pa dali jasno sliko, zakaj je to pomembno, kaj je to dodana vrednost. In mislim, da sem glih takrat začutila tisto strast. Kaj bi svetovali nekomu, ki je pravkar pričel svojo poklicno pot kot inženir? Tak je, v bistvu po študiju imamo vsi dosti tega teoretičnega znanja, pa bolj malo praktičnega. Nekega sicer dobimo v laboratorijih, vse te tehnične fakultete imajo najprej teorijo, potem pa še laboratorijske vaje, tako da nekaj imamo tega znanja praktičnega, ampak ne dosti, no. Tako da jaz bi svetovala, da naj se ne bojijo vprašati, naj se ne bojijo čim več raziskovati in v bistvu nihče ne pričakuje, da bojo že kar prvi dan znali vse. In več, ko boste spraševali, več boste zvedli. In tudi kasneje, po 10-20 letih karijere, je še zmerno to moje glavno vodilo, spraševati in raziskovati tudi izven svojih okvirjev. Kdo je po vašem mnenju odličen inženir? Odličen inženir je po mojem mnenju tisti, ki zna pogledati na izziv širše. Torej, da se ne samo zacikla v tisti neki izziv in potem raziskuje samo tisto podrobnost, ampak vedno pogleda še malo širše in pa tudi tisti, ki zna vključevati druge deležnike. Torej, ne samo inženirskih profilov, ampak recimo tudi marketing, prodajo,
nabavo in ostale deležnike v podjetju. Ker z timskim delom pa širšim pogledom se da rešiti marsikaj. Kaj vam je pri vaši službi najbolj všeč? Najbolj všeč mi je pri mojem delu ta raznolikost, ta svoboda, ki jo imam pri kreiranju novih materialov, pri uvajanju novih tehnologij. V bistvu ni nekih omejitev, ki bi me držala v nekem kalupu. Kljub temu, da delamo v našem oddelku po nekem določenem procesu, imamo znotraj tega procesa določeno svobodo in ni omejitev pri raziskovanju novih stvari, ki so dodana vrednost v podjetju. To mi je najbolj všeč. Kot drugo bi pa izpostavila to trajnostni razvoj in pa to naravo. Že od malega sem bila ves čas zun v naravi in to me v bistvu dopolnjuje. In vse, kar delam, delam za naravo in to je tisto, kar me veseli in kar me v bistvu drži, v bistvu pelje naprej v moji karieri. Kakšno tehnologijo potrebujete pri razvoju materialov oziroma plastike? Pri razvoju novih materialov oziroma bolj trajnostne plastike je ključno znanje. Pa v bistvu ta neka predanost, neka želja po ustvarjanju in pa želja po nečem novem. In to je tisto glavno. Kar se pa tehnologij tiče, so pa poleg teh karakterizernih metod, ki jih sicer imamo na Fakulteti za tehnologijo polimerov in to na tem področju sodelujemo z njimi, je tudi potem ta tehnologija, ki pride v poštev pri uvajanju novih materialov. Tam pa spet grejo ti vsi novi materiali z roko v roki z novimi tehnologijami, ker vsak nov material, ki ga želimo uvesti, ni najbolj primeren za obstoječo proizvodnjo, zato moramo vedno gledati, kakje so možnosti tudi v tehnološkem smislu, da material, ki ga uvedemo, prinaša tudi neko dodano vrednost, da ne s tem, ko uvedemo ekološki material, naredimo ekonomske katastrofe. Zato so pa tukaj potem tehnologije. Največji izziv v vaši karieri? Največji izziv v moji karieri, v bistvu se ne morem zdaj v tem trenutku spomniti, kaj bi bili v bistvu tisti izziv, ki bi bil res tak izziv, da bi mi zipal do pač na pamet, ampak je bil mogoče pri raziskovanju, recimo pa pri teh težavah, ki smo jih raziskovali, ko smo hoteli recimo kakšne nove materiale upoljevati ali smo karakterizirali kakšne materiale ali pa se ukvarjali s kako tehnologijo, predvsem izziv ta, da smo se zaciklali v tisti problem, ki smo ga hoteli tisti moment rešiti, nismo pa gledali dva koraka ali pa tri korake naprej, recimo našega končnega kupca. Zdaj tukaj v skazi pa sem se začela tudi malo postavljati v čevlje kupca in pa izven teh strogo tehničnih izzivov, ampak da sem pogledala tudi recimo z ekipo, da smo pogledali, kako to pripomore določena rešitev recimo končnemu kupcu, kaj je to dodana vrednost za njega. A smo rešili sem trenutni izziv, ali smo dejansko končnemu kupcu olajšali kak njegov domač izziv. Kaj je prednost žensk v svetu inženirstva? Prednost žensk v svetu inženirstva mislim, da je predvsem v tem, da gledamo drugače na te izzive, da imamo malo teh mehkih veščin bolj razvitih. V končni fazi smo tudi ponavadi doma, držimo tri stebre hiše in zato tudi v službi lahko pogledamo več plati, lahko delamo več stvari naenkrat. Tako da mislim, da je to ta glavna prednost in pa mislim, da imamo zelo dobro razvite ta čut za sodelovanje in da lahko, da s tem, ko potegnemo tudi druge deležnike v neko projektno delo, ki morda niso predvideni, s tem rešimo marsikakšno zagato in da je tudi to ta glavna prednost žensk. Zakaj je pomembno, da ženske upravljajo inženirske kariere? Jaz mislim, da je pomembna raznolikost na vseh področjih. Ni zdaj, da bi moglo biti glih v inženirskih poklicih, ne vem koliko žensk, sem za to, da so. Ampak je pomembno, da se pri otrocih oziroma pri mladostnikih že pogleda, zakaj so nadarjeni. In mislim, da bi se mogli poklici ne na ženske pa na moške razlikovati, ampak predvsem na to, kaj je nekdo ima kot, ne vem, poklicno sidro ali kakorkoli. A je to naravoslovje, ali je to umetnost in na podlagi tega bi potem mogli spodbujati ljudi, da se odločijo za svoje poklice.
Nekdo ima bolj delo z ljudmi, nekdo ima bolj tehniko, nekdo bolj, ne vem, mehaniko. In na podlagi tega bi mogli izbirati poklice. Nima veze, a je to ženski ali moški poklic. Vaše sporočilo mladim puncam na inženirski poti. Jaz predlagam, da se punce odločijo za poklice, ki jim ležijo, in tudi če se zdijo mogoče malo bolj robati, to potem v praksi ni tako, ker lahko smo to, kar smo. Še zmerno, tudi če ženska opravlja inženirski poklic, tudi če opravlja strogo inženirski poklic, to še ne pomeni, da more prevzeti moške navade, ampak je lahko še zmerno v službi ženska, še zmerno lahko ima kariero, tudi če je zelo uspešna, lahko ima doma tudi družino in samo moramo biti to, kar smo. In potem že najdemo tisto pravo okolje, v katerem nas cenijo in kjer v bistvu lahko izžarevamo tisto svojo znanje, tisto svojo energijo in kjer smo lahko to, kar smo, tako kot doma.